Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dobro večer. V tokratni epizodi Studija 5 o kvaliteti slovenskega visokega šolstva, največji slovenski univerzi, domnevni finančni podhranjenosti univerz ter udejanjenju bolonjske reforme. Z nami bo član Svetovne akademije umetnosti in znanosti, akademik, ki pravi, da univerze v Ljubljani preživetje ne zanima. Njegova obsežna bibliografija in znanstveno raziskovalno delo nista dovolj dobra argumenta, da bi mu politika prisluhnila. Ali pač, tista politika, ki reže pogačo v slovenskem visokem šolstvu in posledično tudi prihodnjo pogačo našega gospodarstva. Z nami bo akademik, ki v bistvu na lastni koži spoznava, da je avtonomija z malo ali brez denarja podobno kot orožje brez municije. Veliko čast in veselje mi je. Dobro večer, dr. Stanislav Pajovnik, rektor Univerze v Ljubljani. Dobro večer. Slovensko visoko šolstvo je v velikih težavah. To večkrat poudarjate posamezni rektori, tudi potem združeni v okviru rektorskih konferenc. Na začetku vprašanje, veliko težav, da se grobo izrazim celo fronto, ste imeli z dr. Žigo Turkom, bivšim ministrom, kaj pričakujete od Jerneja Pikala, se bodo razmere tukaj spremenile, bo kot tudi prihaja iz entitete, torej članice Univerze v Ljubljani, bo imel večji posluh za to, da je v bistvu dolgoročni pogrom, če se visokemu šolstvu jemljajo takšne sredstva. No, jaz od kolega Pikala pričakujem natančno isto, kot sem pričakoval od kolega Turka, ko je postal minister. Pričakoval sem, da sta oba univerzitetna kolega, profesorja, ki naj bi zelo dobro poznala notranji ustroj univerze, ki naj bi zelo dobro poznala, katere stvari se na univerzi smejo početi in katere stvari se početi ne smejo. Žal je bil kolega, me je kolega Turk razočaral. To moram povedati naravnost, ne osebno, ne kot profesor, ampak odločno preveč je sledil neki politiki, ki ni mogla biti samo njegova politika in je univerzo izenačila z vsemi ostalimi sistemi naše družbe. Univerza je podsistem družbe. Univerza v nobeni državi ni samostojen sistem. In kot tak je seveda soodvisen od ostalih sistemov. Ampak univerza nikoli do sedaj v tej državi ni povzročila problema, nobenega. Univerza ni del problema. Univerza je del rešitve problemov, ki jih imamo. In zaradi tega se najmanj, kar bi človek od ministra pričakoval, je, da na univerzi ne bo delal škode. In od gospoda ministra Pikala ne pričakujem prav nič drugega. Pričakujem, da bo vedel, kateri so tisti parametri, ki lahko državi Slovenije, vsem Slovenkam in Slovencem omogočijo boljše življenje. Ampak to bi moral vedeti, ne? Tudi minister Turk ne nazadnje prihaja iz takšne vede ali okolja, ne? Posebej razvojno naravnano in ve, kakšen prispevek mora imeti visoko šolstvo posledično seveda na prihodnjo gospodarsko rast in tako naprej. Ampak postiva to, ne? Poleg zdaj Žige Turka je tudi tukaj bil problem Janez Janša, ki je v bistvu v svojih izjavah ostro, torej bivši premier, ostro napadel v bistvu univerzo, na kateri je sam diplomiral. Da. Če se ne motim, vas je označil za lenuhe in da nekateri profesori delajo zgolj 8 ali 10 ur na teden ali mesec, ne vem točno, kako je rekel. On je rekel, da so na univerzi ljudje, ki delajo 6 ur na teden, nekateri od 4 do 8 ur na teden in zato prejemajo polno plačo. To je seveda velika laž. Velika krivica do univerzitetnih profesorjev, ki ne delajo samo 42 ur na teden, ampak delajo v večini primerov več kot 42 ur na teden. Vsak profesor ima enako delovno obveznost kot katerikoli drugi zaposleni javni uslužbenec v tej državi. In to bi premier moral vedeti. Če je izjavil nekaj takega, potem je seveda to izjavil z določenim namenom. Bojim se, da je vaša ocena, da nas je namenoma očrnil točna. In gospod premier niti enkrat ni odgovoril na nobeno moje pismo. Povabili smo ga na univerzo, zaprosili smo ga za razgovore, vabili smo ga kar tako na različne prireditve, niti odgovora na pismo nisem bil vreden. To je v vsakem primeru pokazalo, da nima primernega odnosa do univerze.
In včeraj sem na neki razpravi v državnem zboru rekel, da sem dolgo premišljeval, ali bi šel na razpravo. Vendar sem iz dolžnega spoštovanja do državnega zbora na to razpravo šel. In enako bi človek pričakoval, da bi premijer vedel, da je univerza institucija, ki je tej državi potrebna in da je rektor človek, ki tako institucijo vodi. In da bi premijer in rektor največje slovenske univerze morala imeti komunikacijo. Ni nujno, da se strinjata. Vendar bi se morala pogovarjati. Tudi vi ste bili del politike oziroma javni funkcionar, ne, tam od leta 2000 do 2003, ko ste bili državni sekretar na Ministrstvo za visoko šolstvo v Drnavškovi in seveda kasneje potem v Ropovi vladi, torej, ki je... Ne, v Ropovi vladi pa ne. Oziroma v Drnavškovi, torej do 2003. Ne. Zdaj pa, gledajte, politika ali leva ali desna. Ne. Zdaj, univerza je tista, ki mora biti kritična. Ne? Tako, to je njeno poslanstvo, da celotne. Da. Ker tisti, ki tam, kjer vsi mislijo enako, v bistvu, to ste vi večkrat poudarili, nihče ne misli. Ampak vendarle, veliko težav ste imeli v obdobju Janševega mandata 2004-2008, predvsem, ko so se ustanavljale številne zasebne šole in danes se preko teh reakreditacij kaže, da je bil nek politični motiv, bolj kot tisti znanstveni in razvojni pri tem. Ne? Zdaj pa, kako gledate, kateri politiki na podlagi izkušenj, bili ste tudi dekan na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo od 2005 do 2009, kateri politiki, levi ali desni, bolj zaupate, kar zadeva braniteljstvo visokega šolstva? Jaz moram reči, da politiki kot politiki ne zaupam nobeni. Niti tisti, v kateri sem sam bil državni sekretar. Politika je v visoki meri uresničevanje možnega. To pomeni, da politiki zelo pogosto morajo iti v kompromise, morajo sklepati določene kompromise in morajo poskušati pač iskati rešitve, ki niso nujno optimalne, so pa izvedljive. In ko sem to ugotovil, sem ugotovil, da nisem človek za politiko. Nasprotno, mene je to iskanje, vedno iskanje nekega ravnotežja osebno močno obremenjevalo in sem bil neskončno vesel, ko sem lahko zopet šel nazaj v svoje laboratorije med svoje študente. Vendar to ne pomeni, da mislim slabo v politiki. Nasprotno, jaz dobro politiko, dobre politike cenim in vem, da so za vsako državo potrebni. Zelo pa zamerim tistim politikom, ki pomešajo strokovno in politično. In v tem primeru je v resnici privatno šolstvo v Sloveniji nastajalo kot neke vrste politične inštitucije. Stranke so hotele ustanavljati svoje šole, istočasno na ves glas vpile o diplomah iz Kumrovca, same pa ustanavljale kumrovške šole. Na kateri, to so? To so. Ja, naprimer, večina šol za sociologijo, družbene vede, pravništvo in tako naprej, ki so bile na začetku ustanovljene, so bile odločno preveč povezane z političnimi strankami. Govoriva o FUDŠ-u, se pravi. FUDŠ je relativno mlajša stranka, ne, ampak... Ja, ampak gospod Rončevič, ki je bil sekretar, je eden izmed... Držim, ampak prve, ni bila pa tu prva šola, ki je nastala, ne. Nastajale so druge šole, ne, ki so mogoče zdaj to svojo prvo otroške bolezni, ošpice in mumps že preživele, ne. Moram reči, da so seveda pametni voditelji teh šol relativno hitro spoznali, da se politične stranke pri nas najmanj na 4 leta menjajo, da nimajo s tako politiko nobene dolgoročne perspektive in so relativno hitro ugotovile, da pač morajo postati prave šole, da partijske šole, strankarske šole ostati ne bodo mogle. Vendar v prvem začetku je bilo to prisotno. Tisto, kar me pa seveda zelo boli in skrbi, pa je, da so se te šole ustanavljale zelo lahkotno. Recimo, če mi hočemo ustanoviti novo fakulteto na univerzi, moramo zato dobiti soglasje državnega zbora. Medtem, ker so te šole bile ustanovljene lahko celo posameznikov, privatnikov, brez zelo stroge verifikacije v prvih fazah, ko je svet za visoko šolstvo bil tudi nek podaljšek politike, a ne? In zelo hitro so dobile koncesije. Na čigav račun? Te koncesije, denar za te koncesije pa ni prišel z dodatnim denarjem v proračun, ampak se je začel zmanjševati proračun Mariborske in Ljubljanske univerze.
Torej, mirno lahko trdim, da smo v zelo visoki šoli ustanavljali, v visokem primeru ustanavljali te šole na tak način, da smo zmanjševali sredstva za javne šole. To pa ni dopustno. In tukaj se je začel ta osnovni konflikt. Če bi ugotovili, da je neka privatna šola nujno potrebna, da je komplementarna univerza, da ima profesorje, ki so najmanj enakovredni obstoječim šolam, da bodo diplomanti zaposljivi, in če bi država se odločila v državnem zboru, da tako šolo potrebuje in ji podelila koncesijo, ne bi od mene slišali niti besede pripombe. Niti besede pripombe. Čeprav je seveda res, da sem večkrat rekel, da se Univerza v Ljubljani konkurence ne boji in pri tem še vedno vztrajam. Mi smo daleč najboljša šola v Sloveniji in zaradi tega se konkurence resnično ne bojimo. Je dobrodošla in pripomore tudi k temu, da mogoče ne bi zaspali, da se zavedamo, da je poleg nas še kdo drug, ki ga je treba upoštevati in ga imati kot partnerja. Ok, ampak gledajte zdaj, vi imate za študijski proces letos na voljo okrog 155 milijonov evrov. To je na nivoju iz leta 2008. Vi ste 2011 dobili 178 milijonov. Vi 80% tega denarja, tako ali tako vam ga država razdeli, ker ga date dejansko za plač. Ampak vi ste večkrat v izjavah dejali, univerze v Ljubljani preživetje ne zanima. Ampak po številkah sodeči je ta univerza danes na tistem robu preživetja. Meja Rubikona, preko katere se ne sme. Če prihodnje leto ne dobimo dodatnega denarja, smo pod mejo preživetja. Kaj to pomeni? Teh 15 milijonov oziroma 10, koliko jih potrebujete za implementacijo Bolonije ali še več? Mi smo, ja, 15 milijonov dodatno. Mi smo v letu 12 izgubili 28 milijonov prihodka. 28 milijonov. Odpustili 5% zaposlenih. To je 300 ljudi. 300 ljudi od 6000 zaposlenih. In to je tista meja, pod katero nikakor ne moremo iti. Dodatno, 1. oktobra leta 2013, torej letos, v celoti pričnemo poučevati peti letnik. V celoti. In v letu 2014 bo vse leto nastal nov dodatni strošek za peti letnik, ki ga čez prst ocenjujem, vaša številka je točna, dodatnih 15 milijonov stane ta peti letnik. In nekatere fakultete, posebej to velja za akademije, Akademija za glasbo, naprimer, dekan javno govori, da ne bodo mogli poučevati istočasno novega petega letnika in novega prvega letnika. To ni grožnja. To je dejstvo. In zaradi tega pač pričakujemo, da bomo v letošnjem letu dosegli dogovor, dogovor z ministrom Pikalom, dogovor z vlado, da bomo visokošolski prostor vse v nekem minimalnem obsegu stalno financirali. Pa je premalo eno leto. Tukaj bi vi, če prav razumem, če vas lahko prekinem, tukaj bi določili torej tisti prag, pod katerega najnižjo raven financiranja in v bistvu tiste usmeritve, kaj naj država, če toliko nameni univerzam, torej oziroma konkretno vaši, kaj lahko pričakuje. To je tisti dogovor. Konkreten predlog. In sem ga ministru že predlagal in ga bom predlagal še večkrat. Predlagam, da država in univerza in vse slovenske univerze sklenemo dogovor, kaj bomo v naslednjih 3 letih na univerzi naredili. Za vsako univerzo bo to različno izhodišče. Univerza v Ljubljani ima drugo izhodišče kot recimo neka mlada univerza na Primorskem. Ampak za vsako univerzo se da opredeliti, kaj država od univerze realno lahko pričakuje v 3 letih. In država in univerza skleneta 3-letno pogodbo za neko osnovno vsoto, katero bo ta univerza zanesljivo v teh 3 letih imela. To pomeni, preživetje je zagotovljeno. Kar je več od tega, bosta pa država in univerza vsako leto izpogajali, sprejeli v procesu pogajanj, tisto, kar se da v tem letu izvesti. Država bo ugotovila, koliko sredstev ima, univerza pa bo ugotovila, katera so tiste stvari najboljše, ki jih lahko ponudi. Na tak način optimiramo slovenski javni visokošolski prostor, pravzaprav bom rekel, ne sam slovenski javni, v ta del štejem tudi univerzo v Novi Gorici, ki je univerza, čeprav ima status privatne šole, vendar menim, da jo je treba obravnavati enako kot ostale 3 javne univerze. Torej, tukaj vidite sem jaz konkretno mnenja
da so vse štiri slovenske univerze potrebne in imajo možnost za kvalitetno delo. Poglejte, gospod rektor, veliko vprašanj je tukaj vezanih na visoko šolstvo. Ne nazadnje je naša prihodnost odvisna od tega. Nekatere države, ki so nam vzor, so nas bistveno prehitele, vlagajo bistveno večji odstotek brutodružbenega proizvoda v visoko šolstvo. Mi smo nekoč veljali za pametne, nadarjene, ampak danes to mnenje pada. Na lestvicah konkurenčnosti Slovenija pada. In kako, če ne, ne vem, z visokim šolstvom in nekim tujim dodatnim kapitalom se bo ta družba dvignila. Zdaj pa, kakšen pa je odnos nasploh ljudi, zdaj bom pa vprašal mogoče tudi ta izziv kritika na univerzo. Kakšni so vatli danes na univerzi, ko pa lahko vtis se daje študira vsak in bolj ali manj tudi študij konča? Vi ste imeli recimo v Evropi med najslabšimi univerze v Ljubljani razmerje med profesori in študenti. To so uradno preverljivi podatki. Ja, ampak zdaj v bistvu se to izravnava, kaj te generacije so manjše, pa tudi vpis se omejuje. Ni res. Smo tudi odpustili 300 ljudi, a ne? To pomeni, toliko, ker imamo manj študentov, je šlo zdaj le 300 ljudi stran, ne? In smo praktično, mi smo upali, da se bo to z zmanjševanjem generacije, da se bo to strahotno slabo razmerje učitelj-študent popravilo. Poleg tega smo se sami odločili in smo na celi vrsti fakultet omejili študij. Na ekonomski fakulteti, na pravni fakulteti, na fakulteti za družbene vede, celo na filozofski fakulteti smo že nekaj omejevali. Jasno je, da tega nismo počeli na tehničkih fakultetah in na naravoslovni, pa tudi. In upali smo, da se bo z manjšanjem števila študentov, za manjšo velikostjo generacije, izboljšalo tudi razmerje učitelj študent. Vidite, s temi 300 ljudmi, ki smo jih odpustili, smo prišli tja, kjer ne bi smeli biti, nazaj na slabo točko. Izziv, ste vi danes še avtonomni, kar vam zagotavlja Ustava Republike Slovenije? Ste še avtonomni? Jaz si upam trditi, da univerza je avtonomna v tistih delih, kjer mora biti avtonomna. Univerza samostojno odloča o tem, katere študijske programe bo pripravila. Univerza te študijske programe pripravi in izvaja. Tukaj smo avtonomni in tukaj nas pravzaprav lahko omejuje država samo s tem, da nam tako zmanjša sredstva, da ne bi mogli razpisati vseh programov, ki smo jih pripravili. Kako vi rešujete takšne težave, kot jih ima predsednik rektorske konference, sicer rektor Univerze v Mariboru, dr. Daniel Rebolj, na Senatu, veste, kakšen sklep je bil sprejet glede dela v določenih podiplomskih programih v primeru, da ne bo sredstev in potem je bil sindikat seveda vzgoje in izobraževanja ter znanosti na nogah. Kako boste vi reševali ob teh sredstvih, govorite torej tudi o petem letniku Bolonije, ob sredstvih, ki bi ostala takšna ali celo še manjša. Jaz mislim, to finančna avtonomija je načeta. Se sem prej dejal že veliko denarja, vam tako posredno razdeli država. Ste slišali, da sem bil zelo previden in sem povedal, kateri del avtonomije smo ohranili. Finančne avtonomije prav gotovo nismo ohranili. In s tem pa seveda politika lahko zelo močno posega v visoko šolstvo. Jaz celo domnevam, da je bilo del zmanjševanja sredstev za visoko šolstvo tudi neke vrste dejanje kazni, s katero je politika sporočala univerzi, da ni dovolj poslušna in da ima politika mehanizme, s katerimi nas lahko naredi poslušne. To pa gremo v 70-ta leta in tiste znane napade. Gremo v zelo nevarna leta, k sreči pa je univerza odgovorila na zelo dostojanstven, dostojen, ne sam naša, vse univerze, tudi študentje so se zbudili. Tisto, kar smo dolgo časa trdili, da so študentje pasivni, da se ne odzivajo, se je v hipu spremenilo. 5000 študentov je mirno šlo z mano pred parlament in na zelo dostojanstven način opozorilo parlament, da je nekaj hudo narobe. Krog, ki so ga sklenili okrog parlamenta, je hočeš, nočeš, v istem dnevu prinesel dodatnih 16 milijonov za visoko šolstvo v Sloveniji. Torej, je dokaz, da je univerza odreagira takrat, kadar pridejo stvari predaleč in da zna odreagirati ne na političen način, ampak na dostojanstven način z jasno izraženim stališčem, da je nekaj ne drži. Že, gledajte, ampak človek se vpraša, kje je dostojanstvo na drugi strani, ko pa mora univerza kot avtonomna po ustavi vlagati tožbo proti državi. Veste, na kaj namiguje na opis? Vem.
Tukaj pa je šlo za tisti del zgodbe, ki sem ga prej omenjal v zvezi z željo, da ministrstvo na nek način bolj kontrolira univerzo. Ta ideja, da je kontrola nad univerzo premajhna, je več ali manj stalnica v razmerjih med univerzo in ministrstvi. Ministrstvo s tem, ko zahteva celo vrsto poročil, informacij in tako naprej, v bistvu ne želi nič drugega, kot dobiti podatke, s katerimi bi na nek način kontrolirala univerzo. Vendar univerza deluje na zelo transparenten način in več ali manj vsi podatki v našem poslovanju so javni, jih ima država dosegljive bodi si preko IPES-a, bodi si preko državne zakladnice ali pa bodi si preko sredstev, ki nam jih nakaže. Zato trdim, da smo se znali na nek način vedno upreti tem pritiskom od zunaj, smo pa seveda to zgodbo z razpisom, ne samo letos, že enkrat prej, izgubili. Že minister Zupan je sprožil postopek, v katerem je v resnici samovoljno odločil o razpisnih mestih in univerza ni uspela s tožbo in tudi zadnja tožba, ki smo jo vložili proti državi, se je končala pravzaprav na tragikomičen način. Upravno sodišče se je razglasilo za nepristojnega in s tem, ko se je razglasilo za nepristojnega, je odločilo, da v tožbi ne more razpravljati. Torej, nepristojnost upravnega sodišča je onemogočilo razsodbo o tem, ali je vlada ravnala zakonito ali ne. Ni ravnala zakonito, to pa jaz vem. Glejte, mi imamo zdaj 4 univerze, dobro, ena je pogojno, lahko jo tako obravnavamo kot univerzo, ampak vendar le znotraj rektorske konference ste torej 4 rektori, predstavniki. Zakaj je ena majhna Slovenija, 2 milijona populacije, na, ne vem, 120, 130 tisoč študentov, 120 tisoč, potrebuje 4 univerze. To so na Slovaškem drobili univerze, vsaka vas ali vsako večje mesto je imelo, pa se zelo tragično končala zgodba, ne? Zakaj imajo, ne vem, v Združenih državah Amerike, kjer sta Harvard, Stanford, po šangajski lestvici med prvima, to so velike univerze. Zakaj imamo University of California, Santa Barbara in tako naprej? Mi pa drobimo ta visokošolski prostor. Se s tem predobiva ali izgublja. Mogoče da na kvaliteti pri finančnih sredstvih in posledično finančni autonomiji pa verjetno zgubljamo s tem. Vi verjetno poznate mojo idejo o slovenski univerzi. Ja. Podobno, kot ste rekli, University of California, ki ima 10-11 univerz, ne v sistemu. Nekatere imajo klinične centre in tako seveda, velike sisteme. To je pravi dva velika klinična centra sta noter, dva velika nacionalna laboratorija, Argonne National in Lawrence Berkeley. Ne, in to je izjemno velik sistem, ki opredeljuje sistem javnega šolstva, javnega zdravstva in javnega raziskovanja v državi Kaliforniji. Menim, da bi tudi Slovenija morala ravnati na enak način, da bi morala ustanoviti slovensko univerzo, ki bi bila sestavljena iz teh 4 univerz, vendar in s tem vključila tudi vse inštitute pomembnejše, Jožef Štefan, Kemijski inštitut, Biološki inštitut, Znanstveno raziskovalni center SAZU, oba klinična centra, a ne, Mariborskega in Ljubljanskega in s tem bi na nek način opredelili osnovni javni del visokega šolstva, javni del raziskovanja, pa tudi javni del terciarnega zdravstva. Pa tudi te mostove, korelacije bi imeli, o katerih bentimo, ne? S tem bi v resnici usklajevali veliko stvari, s tem bi lahko močno prihranili in s tem bi tudi na nek način vnaprej a priori za določeno vrsto let opredelili sistem javnega v tej državi. In to je tisto, kar manjka. Ne? In zaradi tega sem jaz z dušo in srcem pristaš slovenske univerze ne? In takšna univerza bi seveda tudi na šangajskih lestvicah bila visoko, bi pomenila zelo dobro univerzo, za katero bi se zanimali tuji študenti in ena od največjih napak, ki jih delamo v slovenskem visokem šolstvu, je ta, da ne pritegnemo tujih študentov. Da, mislim, to je najcenejši način. Da dobiš kvalitetne možgane in najcenejši način, da dobiš ambasadorje, kajti diplomanti, ki diplomirajo pri nas in gredo na to v države svoje nazaj domov, tam zavzamejo visoke pozicije zelo pogosto in so vse življenje ambasadori majhne države Slovenije. Ne razumem,
ne razumem, zakaj tega ne izkoristimo znatno bolj in zakaj nas tako hudo skrbi brain drain, prav malo se pa ukvarjamo z brain gainom. Ne? To se pravi, izguba možgan je velikanska skrb za majhno državo, ampak morala bi biti pa tudi skrb nadomestitev teh možgan, pridobitev tujih možganov, ki bi v slovenskem prostoru se lahko ali odomačili, ali pa bili ambasadori naše države praktično vse življenje. Kako sva zaključila prvi oziroma zimski semester, bodo odločile gledalke in gledalci, ampak mi sva seveda zaključila, se vrneva nazaj. Dame in gospodje, vi si boste ogledali oglase, potem pa bomo govorili o potnici na šangajskem vozu pa treh Francah, ki se tem vozom tečejo in vprašanje, če bodo lahko upoštevaje razmere van vstopile po oglasih.